ker pa je bil baziran na ekstra 230 dalem del v začetku leta 1980 oziroma v zgodnih 80-ih letih. Glejte, v Soček, torej obrat čez vertikalno os. Vozi Stefano Landi, mimo grede, ne vem, če ste vedeli, ampak Stefano Landi... Boeing Sturman ponovno nad vašimi glavami. 164 kW, 220 konjskih moči. Dva lahko sedita v tem letalu, ki je opravljal številne vojne naloge v drugi svetovni vojni. Tudi danes se lahko prijavite tamle v Jurčku Radenske, najbližje izhodnim vratom na stezo na pisto. Tole torej Erik zaključuje svoj Joker program, zdaj pa pozor, kaj ti? Iz jugovzhodne strani že prihaja naša trojka Alfa Jetov in letala P-38 Lightning, ki ga pilotira šef pilotov Flying Bulls, gospod Raymond Ridman. Tudi on je bil nekoč vojaški pilot, na to pa je bil tudi eden izmed prvih pilotov poleg Ziglia Argenerja, ki se je še v časih, ko so Flying Bullsi domovali v Innsbrucku, pridružil skupini. Ko je Ziggy Angerer odšel v pokoj, pa je Raymondu... In okrog njih Štefan Dobrhaver izvaja valčke. Pri tej formaciji je potrebno povedati... Lifted seeds on my walls.